Mr. Omerza, let's talk about Marta Kos. Can you confirm that she is the person behind the code names Tara and Blanka? Seveda. Jaz sem našel 10 dokumentov v arhivu Slovenije, kjer je jasno razvidno, da je ona najprej bila registriran vir s kodnim imenom Tara, potem, ko je pa prišla na Radio Deutsche Welle v Nemčijo, zahodno Nemčijo takrat, so jo pa povišali v sodelavko in s kodnim imenom Blanka. Sodelavka je višja oblika, višji status poročanja, viri samo poročajo, sodelavci pa tudi proaktivno delujejo, sodelujejo v akcijah, širijo dezinformacije in tako naprej. During her hearing before the European Parliament, do you believe Marta Kos fully disclosed her past, or were key elements left out? V tistem času smo mi vedeli samo, da ima ona udbovsko šifro 14 000, to je vira v nekem centralnem katalogu abecednem iz leta 87 in ona je zanikala to in je rekla, da so to izmišljeni popisi, da to ni nič res. Skratka, ona je zanikala kakršnokoli sodelovanje z jugoslovansko tajno politično policijo. Tako da je ona pravzaprav lagala, hudo lagala pred slovenskimi in pred evropskimi parlamentarci. Is it acceptable for someone with such a background as described in your research, in your book, to lead EU enlargement policy, given how critical it is for the future of the Western Balkans? Mislim, da ni primerna za to, predvsem, ker v Beogradu so vedeli za njeno tajno preteklost, kajti kadarkoli je kdorkoli šel v tujino sodelavec, je mogla to republiška udba, kjerkoli že je bila, v tem primeru slovenska, dobiti dovoljenje od zveznega načelnika udbe v Beogradu. Torej so v Beogradu vedeli za udbovski pedigre Marte Kos in dokler je bilo to tajno, je bila ona lahko predmet izsiljevanja. Jaz se bojim, da če to ve obveščevalna služba Srbije, da bi lahko vedela to tudi ruska obveščevalna služba, kar je pa zelo slabo za komisarko za širitev. Zdaj, glavna prednost ali pa vrednost te knjige, težko govorim kot avtor, ampak vendarle je ta, da s tem, ko je to postalo javno, izseljevanja niso več mogoča. There are reports that during a recent meeting, Serbian President Aleksandar Vučić used harsh and even offensive language towards Marta Kos. Could this suggest that he is aware of her past, as outlined in your findings? To je možno, ampak seveda jaz tega ne morem zdaj trditi, lahko pa da je to, da to on lahko uporablja. Ne morem pa tega seveda, ker ne morem zdaj vedeti resnično, kaj Vučić ve, kaj Vučić ne ve. Jaz pa predpostavljam, da on to ve, da je on to takrat vedel, njeno tajno preteklost, ker zdaj pa ni več tajna, pa ne more več nastopati tako, kot je prej morda zaradi tega njegovega skritega poznavanja stvari. Why do so many Slovenian academics and politicians avoid speaking about Tito's regime and UDBA? Is it fear, pressure or something else? Why? Pravzaprav vsi v Sloveniji pravijo, da je bil prejšnji režim slab, da je bila tajna policija slaba, ampak veste, toliko je osebnih povezav po sorodstveni liniji ali pa po političnem prepričanju, da ne bi radi preveč natančno preiskovali teh zadev v prejšnjem režimu slabih, ker mnogo njihovih prednikov je pri tem sodelovalo ali pa so oni politični nasledniki prejšnjega režima, ker pri nas je leva sredina večino časa po osamosvojitvi vodi državo in recimo tudi zelo vplivan je bivši politični šef politične policije Milan Kučan, ki je bil predsednik partije v zadnjih letih propadlega zdaj režima in seveda on je bil, politična policija je bila politična policija in jasno, da so bili politiki šefi te policije. On je bil politični šef policije in on še danes zelo vplivan v Sloveniji, tako da so to stvari, ki se vlečejo. In zato mislim, da so mnogi ne radi, da se to preveč podrobno raziskuje. Kako je mogoče, da jaz kot ne zgodovinar sem napisal 30 knjig o UDBI, zgodovinarja pa zelo malo vidim, da bi delali na udbovskem arhivu, ki je sicer močno uničen v Sloveniji.
Do you find a link between your findings and the Serbian geopolitical concept called Srpski svet or Serbian world? Mislite zdaj? Ali... Ne, jaz pravzaprav proučujem Udbo do 16. maja 90, do takrat so arhivi odprti, bi rekel, s temi poznejšimi dogodki ali pa vplivi se pa preveč ne obremenjujem, razen primeru Marte Kos, seveda, ker je pa danes dejansko ona kot, bi rekel, sodelavka Udbe pa prišla v sam center demokratične Evrope, politični center demokratične Evrope. To pa je pomembno, to je bilo pa pomembno razkritje, po mojem mnenju. And do you expect Marta Kos to be removed from her position as EU Commissioner in light of these revelations? Težko rečem, ampak jaz mislim, da je njena integriteta nula, nična in da je to zdaj zelo, ona ima kot ministrica zelo neugledna in zelo težkem položaju in težko bo še naprej vodila ta komisariat. Thank you. Prosim.